Lepo pozdravljeni. Slovenija je danes prevzela 300 tisoč doz cepiva proti COVID-19, ki jih je posodila sosednja Madžarska. Kot je ob slovesni predaji dejal premije Janez Janša, bo Slovenija na ta način do poletja ustavila epidemijo in lahko računamo na sproščeno poletje. Od danes ni več čakalnih vrst. Cepi se lahko vsak, je dodal. Sosednja Madžarska je Sloveniji posodila 300 tisoč doz cepiva proti COVID-19 proizvajalca AstraZeneca. Tako Janša kot Poklukar sta se zahvalila madžarskemu ministru za zunanje zadeve in trgovino za pomoč sosednje države. Tudi v tej preizkušnji, ki jo predstavlja epidemija oziroma pandemija, nismo bili in nismo sami. Po besedah madžarskega zunanjega ministra pa je pandemija novega koronavirusa dala tudi jasno vedeti, kako smo odvisni od sosedov in kako pomembno je, da si pomagamo. Če so naši sosedje uspešni v boju proti pandemiji, smo uspešni tudi mi. Másfél éve egy világrengető kihívással állunk szembe. Egy olyan kihívással, amely még gazdag és erős országok egészségügyi rendszereit is rendkívüli kihívások elé állították. Egy széleskörű konszenzus azonban létrejött, amely arról szól, hogy a megoldást a járványra csak a vakcina jelenti. Kot je ob predaji cepiva pojasnil minister za zdravje Janez Poklukar, bo Slovenija cepivo vrnila predvidoma jeseni ali do konca leta. V tem ključnem trenutku je vsak odmerek cepiva dragocen. Z današnjim prejemom cepiva bomo pomembno opremili logistiko izvajanja cepljenja na terenu. Tiste države, ki imajo v tem trenutku več cepiva, pomagajo tistim državam, ki ga imajo manj. In mi smo danes deležni te solidarnosti. Madžarska lahko Sloveniji posodi cepivo, ker ga imajo toliko, da lahko cepijo čisto vse, ki so se prijavili na cepljenje. Kar se tiče precepljenosti, so na čelu Evrope. Danes Slovenija ni več sama in tudi obdana je s 4 prijateljskimi državami. Sporočilo mojim sodržavljanom v tem trenutku je, da moramo biti v naslednjih tednih še vedno previdni, saj je število okužb pri nas še vedno nad evropskim povprečjem, je dejal premije in ob tem opomnil, da še vedno veljavni ukrepi za omejitev širjenja okužb lahko preprečijo hujše posledice. Včeraj so opravili 4166 PCR testov in potrdili 374 novih okužb. Delež pozitivnih testov je bil 9%. Kot kažejo podatki COVID-19 sledilnika, je hospitaliziranih 214 bolnikov s COVID-19, 13 manj kot dan pred tem. Na oddelkih za intenzivno nego je 62 bolnikov, 5 manj. V torek so umrli 4 bolniki s COVID-19, 7-dnevno povprečje okužb se je z 275 znižalo na 273. S prvim odmerkom je bilo do zdaj po podatkih na IJZ-ja cepljenih več kot 668 tisoč ljudi, z vsemi odmerki pa več kot 418 tisoč, kar predstavlja slabih 20% prebivalstva. Doslej se je v Sloveniji s prvim odmerkom cepiva proti koronavirusu cepilo že skoraj 40% prebivalcev, kar pomeni, da smo na dobri poti. Učinkovito zaščito prebivalstva bomo tako lahko vzpostavili že do konca junija. Na Hrvaško pa bo odslej mogoče vstopiti tudi po prejetem prvem odmerku cepiva proti COVID-19 ali z negativnim testom na okužbo z novim koronavirusom, ki ni starejši od 72 ur. Odločitev velja tudi za cepivo AstraZeneca. Kljub temu, da so v Sloveniji dobave cepiva predvsem proizvajalca Pfizer še vedno nekoliko motene, se cepilna kampanja uspešno nadaljuje. Do težav dobavi prihaja predvsem zaradi pomankanja učinkovin, ki so nujna za proizvodnjo cepiv. Kriza, ki se še naprej širi po Indiji, je pravzaprav ne le prepolovila, ampak ponekod celo ustavila dobavo učinkovin, pa tudi zaganjanje večjih proizvodnih zmogljivosti in to, kar vztraja Evropska unija, na tem, kar vztraja Evropska unija, da se proizvodnja tudi učinkovin zagotovi na ozemlju Evropske unije. Če se bodo proizvajalci cepiv držali svojih zavez, lahko do konca junija pričakujemo nekoliko večje dobave cepiva. Slovenija naj bi tako kljub težavam prejela okoli 900 tisoč odmerkov cepiva. Tako da brez kakršnih koli težav bomo mi lahko do konca tega meseca
to načrtovano precepljenost, tudi, oziroma ne samo precepljenost, ampak tudi zaščito, ki jo imajo prebolevniki, zaščitili potreben delež prebivalstva. Količine prejetih cepiv v Sloveniji trenutno že omogočajo bolj odprt pristop k cepljenju. V bližnji prihodnosti lahko pričakujemo tudi uporabo cepiva proti COVID-19 proizvajalca Pfizer pri otrocih starih od 12 do 15 let. V tem trenutku je logično pričakovati, da se bodo najprej cepile tiste kategorije otrok, ki sodijo v kronične bolnike, da bo tega cepljenja bistveno več. Tisti, ki se bodo cepili v tem ali naslednjem tednu, bodo pred koncem junija po Kacinovih besedah imeli tudi prost vstop na Hrvaško. Za cepljene posameznike odslej namreč velja, da je vstop na Hrvaško mogoč 22 dni po cepljenju s prvim odmerkom. Ker ogromno Slovencev in Slovenk in drugih prebivalcev odhaja na Hrvaško, se mi zdi, da je to res velika dodana vrednost in pravzaprav velik presežek. Slovenija ima trenutno dovolj cepiva, da ljudem omogoči prosto gibanje čez mejo, z digitalnim potrdilom pa bo to še nekoliko lažje. Slednjega lahko po besedah Kacina pričakujemo že v zelo kratkem času. Združene države Amerike so Sloveniji, sicer prijateljski in zavezniški državi v zvezi NATO, v skladu s potrebami v boju proti COVID-19 darovale določeno količino zaščitne opreme. Gre za 15 bivalnih kontejnerjev, 4 sanitarne kontejnerje in hladilni kontejner za shranjevanje odmerkov cepiva. Predaja donacije se je zgodila v državnem logističnem centru v Rojah. Več pa si poglejmo v prispevku. Stara ljudska modrost pravi, da spoznaš prijatelja ravno v težkih časih. Da so Združene države Amerike prijateljice številnih držav, so dokazale že nič kolikokrat. Tokrat je bila na vrsti Slovenija, ki je prejela donacijo namenjeno za boj proti COVID-19. Skupaj smo pod skrbnim vodstvom in prizarevanjem uprave za zaščito in reševanje prepoznali bistvene potrebe v boju proti COVID-19. Ki presegajo ministro za obrambo, ministro za zdravje in ministro za delo, za vse Slovence. Šejha je še poudaril, da sta Slovensko ministrstvo za obrambo in Slovenska vojska odlična zaveznika v boju proti COVID-19, ki dokazujeta svojo sposobnost prilagajanja novi grožnji ter delujeta preventivno v korist Slovencev. Državni sekretar na ministrstvu za obrambo pa je izrazil veselje nad največjo donacijo v letošnjem letu, vredno več kot 270 tisoč evrov, ki je tudi zgovoren znak več kot dobrega meddržavnega sodelovanja. Je pa Žakelj izpostavil spremenjene okoliščine današnjega časa. Today the world is much different from the world we were used to even few years ago. Natural and other man-made disasters and especially COVID pandemic accounted for severe consequences among the states and regions. Nedvomno pa je bila pandemija največji izziv, s katerim se je moralo soočiti človeštvo. Zato je dobro sodelovanje med državami še toliko bolj pomembno, saj postaja svet na številnih področjih vse bolj povezan. Večletno dobro sodelovanje z obrambnim ministrstvom je izpostavil tudi major Edward Kim z ameriškega veleposlaništva, ki je bil mnenja, da je v času pandemije treba narediti veliko več. So we met with ACPDR regularly, who was part of the COVID response team for Slovenia, and we identified a list of items that were in critical need. Šlo je za opremo, ki jo je potrebovalo več ministrstv, ne samo obrambno, ampak tudi zdravstveno, šolsko in ministrstvo za delo. Interdisciplinarni pristop je bil po Kimovih besedah tudi priložnost za prikaz dobrega stanja zavezništva. V državnem logističnem centru zaščitne opreme zaenkrat ne primankuje, pa tudi povpraševanje po njej se v zadnjem času ne povečuje. Kaj pa so Američani donirali? Podarili so kar nekaj zaščitne opreme, se pravi osebne zaščitne opreme, govorimo o maskah, o teh zaščitnih oblekah in tako naprej, teh vizirjih. Donacija pa je vključevala tudi UV stolpe, ki se jih uporablja za razkuževanje v bolnišnicah oziroma domovih starejših občanov.
Minister za notranje zadeve Aleš Hojs se je na ugotovitev ustavnega sodišča o neustavnosti dela zakona o nalezljivih boleznih in s tem povezanih vladnih odlokov o omejitvah zbiranja in gibanja odzval na Twitterju. Ugotavljal je, da odloki še veljajo. Pravno smo torej legalno in legitimno ščitili zdravje državljanov, je povedal in nadaljeval. Ustavno sodišče razveljavilo 2 člena zakona o nalezljivih boleznih in na podlagi teh členov izdane odloke. Toda razveljavitev zaradi epidemije učinkuje po 2 mesecih, kar pomeni, da vsi odloki še vedno veljajo, je povedal Hojs. Na ustavnem sodišču so sprejeli odločitev, da sta 2 točki člena zakona o nalezljivih boleznih, na podlagi katerih je vlada sprejela odloke o omejitvi gibanja ter zbiranja v neskladju z ustavo. Ustavno sodišče je s tem odločilo, da je sporen del zakona, ki je bil sprejet leta 1995 v času Drnovškove vlade, v kateri je bila tudi nekdanja Združena lista socialnih demokratov, sedanja SD. Po mnenju poslanke Alenke Jeraj je vlada ravnala v skladu z veljavno zakonodajo in pooblastili. Državni zbor mora zdaj ugotovljeno neskladje odpraviti v 2 mesecih po objavi odločbe ustavnega sodišča. Da je ta zakon v nasprotju z ustavo, je ustavno sodišče ugotovilo torej po 26 letih, 26 let po njegovem sprejetju, kar poraja vprašanje o učinkovitosti, predvsem pa pravočasnem delovanju najvišjega organa sodne oblasti v državi. V SDS odločitev ustavnega sodišča spoštujemo in si bomo prizadevali, da se ta neskladje odpravijo. Sedaj treba pripraviti ustrezno spremembo zakona, kar seveda potrdi državni zbor in k temu bomo tudi pristopili. Vlada je torej ravnala v skladu z veljavno zakonodajo in svojimi pooblastili, ki jih kot izvršilna veja oblasti ima, zdaj pa je na vrsti državni zbor, da zakon popravi. Državni sekretar Vinko Gorenak je pred meseci na svojem spletnem blogu objavil neprimerno pisanje sodnice Urške Klakočar Zupančič na Facebooku, ki je bila na to razrešena vodenja oddelka sodišča. Proti njej pa je bil uveden tudi disciplinski postopek. Odvetniška pisarna Pirc Musar je zoper Gorenaka vložila kazensko zasebno tožbo zaradi suma storitve kaznivega dejanja nedovoljene objave zasebnih pisanj. Po mnenju Gorenakovega odvetnika Matoza, pri tej zadevi ne gre za kaznivo dejanje. Na predobravnavnem naroku so predlagali izločitev sodnika, za katerega menijo, da o zadevi ne more nepristransko odločati. Zdi se nam popolnoma deplasirano pa to, da se na nek star udbovski način prisluškuje oziroma špega tudi po družbenih omrežjih, kaj posamezniki izražajo. Zato se je sodnica seveda odločila, da sproži zasebno tožbo proti Vinku Gorenaku, ki je povzel oziroma objavil njeno povsem zasebno komunikacijo s Facebooka. Jaz menim, da tukaj ne gre za varstvo zasebnosti v tem smislu. Pač sodnica je objavila nekaj na Facebooku, ali je zdaj to v zaprti skupini ali ne, to bo predmet dokazovanja. Dejstvo pa je, da je imela negativno stališče zopet do predsednika vlade, gospoda Janeza Janše, negativno stališče do stranke SNS in seveda iz tega je bilo pravilno, glede na to, da je bil njen komentar političen in ne sodi v njen okvir upravljanja dela sodniške funkcije, torej v okvir sodniške funkcije in zato je pravilno, da javno za to ve in zato je tudi pravilno, da je gospod Gorenak to objavil. Torej menim, da kaznivega dejanja ni. Ko je bilo že vse pripravljeno, da Slovenci bodo po 1000 letih le dobili svojo državo, ki ne bodo gospodovali tujci iz Dunaja ali Beograda, je prišlo do nove nevarnosti, do vojaške agresije zoper samostojno Slovenijo. Pred 30 leti je 300 vojaških nabornikov priseglo svojo zvestobo domovini in jo tudi ubranilo. Več pa si poglejmo v prispevku Janeza Hočevarja. V torek 1. junija so na Igu pri Ljubljani slovesno obeležili 30-letnico za prisege 300 vojaških nabornikov prve generacije teritorialne obrambe Republike Slovenije, iz katere se je kasneje razvila slovenska vojska. Brez obujanja spominov na tisti prelomni čas seveda ni šlo. Naš vojaški rok se je začel zelo smelo, v nepredvidljivih časih, v kaotičnih trenutkih ustanavljanja države. Če smo ob prihodu v 510. učni center 15. in 16. maja leta 1991 prihajali še malce razposajeni,
navihani, mladostni. So naši obrazi postali odraslo resni le dober teden dni kasneje, ko so agresorske sile Jugoslovanske ljudske armade obklolile našo bratsko enoto učnega centra v 710. učnem centru na Pekrah. Zaprisega se je zgodila 2. junija 1991, dobre tri tedne kasneje pa se je začela vojna za Slovenijo. Po sestrelitvi helikopterja nad Igom smo morali izvesti umik v okoliški gozd. Ne bomo pozabili prvega polnjenja našega orožja na obronku Iških gozdov. V tistem trenutku so fantje postali možje, ob zavedanju, da stopamo v vojno. Kot je poudaril Tomazin, so bile razmere negotove in težke za vse, najhuje pa je bilo materam, ki so trpetale za svoje sinove. Po koncu osamosvojitvene vojne pa je prva generacija nabornikov svoje urjenje nadaljevala do 16. novembra, ko je bilo njihovega vojaškega roka konec. Tudi predsednik vlade je omenil hitro minevanje časa in izpostavil pomen za prisege. Prisega tukaj ni bila toliko pomembna z vojaškega vidika. Je pa to bilo silnega moralnega pomena za Slovenijo takrat. Šlo je za zadnji dokaz Slovencem, da se država v nastajanju pripravlja narediti najpogumnejši in najusodnejši korak v svoji zgodovini z vso resnostjo ter ustrajati do konca. Premier je navedel nekaj odlomkov iz svojega takratnega govora glede tega, kaj bo definiralo prihodnost Slovenije. Država bo potrebovala stabilnost, temelječo na učinkovitem delovanju parlamentarnega sistema, trdni gospodarski politiki, trdni valuti, zaščiti človekovih pravic, postopni integraciji v evropske gospodarske, kulturne in sploh civilizacijske tokove. Eno je povezano z drugim. Varnost pa je tudi po koncu osamosvojitve ostala ena od glavnih prioritet mlade države, ki jo ta uspešno zagotavlja tudi s povezovanjem na mednarodni ravni. Danes obrambo in varnost zagotavljamo v sodelovanju s partnerji v Severnoatlantskem zavezništvu. Pred 30 leti so bile to samo oddaljene sanje. Če namreč država ni sposobna zagotavljati lastne varnosti, so ogroženi tudi njena stabilnost, gospodarski razvoj, napredek in blaginja. Se je pa Janša zahvalil tistim, ki si tudi danes prizadevajo za to, da slovenska vojska trdno stopa po poteh izročila prve generacije vojaških nabornikov ter dodal, da bodo imeli zagotovljeno posebno mesto v nacionalni zgodovini. V občini Žužemberk ostaja še veliko predelov, kjer občani nimajo zagotovljene zdrave pitne vode. V letošnjem letu se bo nadaljevala gradnja vodooskrbe in po besedah župana občine Žužemberk bodo naredili vse, kar je v njihovi moči, da se projekt izpelje do konca leta 2022. V občini Žužemberk je še vedno pod velikim vprašanjem pitna voda. V letošnjem letu se bo nadaljeval projekt vodooskrbe. Večji projekt suhokrajinskega vodovoda, ki se je zaključil leta 2019, je poskrbel za obnovo primarnih in sekundarnih odvodov. V občini še vedno ostaja veliko nepokritih predelov, ki trenutno prebivalcem Žužemberga ne morejo zagotoviti niti kapljice pitne vode. Mi imamo ta primarni vod seveda zgrajen, ampak ljudje niso dobili čiste pitne vode. Mi imamo v občini še približno 11 vasi, ki nimajo te zagotovljene čiste pitne vode. Občani se s pomankanjem vode soočajo tudi v sušnih obdobjih. Žužemberski in dvorski gasilci dostavljajo vodo na ajdovško planoto kar s cisternami. 8 kubičnih metrov vode lahko uporabnika stane tudi do 40 evrov. Večji kmetje pa lahko za vodo odštejo tudi do 600 evrov, saj morajo zagotoviti dovolj vode za živino in jo potrebujejo tudi za lastno uporabo. Specifične pozicije občine, ko vode pravzaprav primankuje, gre za zelo razpršeno poseljeno območje, kjer je veliko metrov, da prideš do posameznih odjemalcev in posledično so seveda te naložbe bistveno dražje kot nekje v strnjenih naseljih. Kot je poudaril minister Vizjak, so predvidena finančna sredstva za tako velik projekt že zagotovljena. Vir denarja prav za gradnjo manjših vodovodov smo zagotovili skozi načrt za okrevanje in odpornost. Mi smo predlagali in če vse faze dosedanjih usklajevanj z Evropsko komisijo je šlo to skozi, da bi kar določen delež denarja namenili tudi širom po Sloveniji za takšne projekte.
Po besedah ministra Vizjaka upajo, da bo načrt za okrevanje in odpornost potrjen pred samim predsedovanjem Sveta Evropske unije. Župan Papež si močno prizadeva zagotoviti potrebna manjkajoča sredstva. Občina Žužemberk seveda teh sredstev nima in jih tudi ne bo mogla zagotoviti, ampak s pomočjo države pa vidim svetlo prihodnost, tako da bodo tudi naši občani dobili čisto pitno vodo. Moram pa pri tem poudariti, če tega ne zgradimo, tudi ta sistem, ki je zgrajen, ne more biti v funkciji, ker sistem meruje. Za samo pridobitev pitne vode bo tako še potrebno združiti moči. Od države pričakujejo odobritev približno 5 milijonov evrov evropskega denarja, v občini Žužemberk pa od tega približno 3,5 milijona evrov. Približno 500 evrov potrebujejo v občinah Mirna Peč in Dolenske Toplice ter nekaj manjše v občini Dobre Polje. Poglejmo si še, kakšno vreme nas čaka. Iznad Skandinavije sega nad naše kraje in proti osrednjemu sredozemlju območje visokega zračnega tlaka. S šibkimi jugozahodnimi vetrovi k nam doteka dokaj suh in postopno toplejši zrak. Jutri bo po večini sončno, popoldne bo predvsem v hribovitem svetu zahodne in severne Slovenije nastala kakšna ploha ali nevihta. V petek in soboto bo deloma sončno, zlasti popoldne bodo nastajale krajevne plohe in nevihte. Najmanj verjetne bodo ob morju in v vzhodni Sloveniji. Še nekoliko topleje bo. Iznad Skandinavije nad naše kraje in proti osrednjemu sredozemlju sega območje visokega zračnega tlaka. S šibkimi jugozahodnimi vetrovi k nam doteka dokaj suh in postopno toplejši zrak. Ponovno pozdravljeni. Za zdravo in aktivno življenje je telovadba ključnega pomena, kljub temu pa so lahko nekatere vaje tudi zelo zahtevne. Marsikateri začetnik ima težave že z običajnimi skleci. Mladi Kitajec, ki redno telovadi v mestnem parku, pa med izvajanjem telesnih vaj včasih uporabi le 4 prste. Kitajec Shao Haozi iz mesta Chengdu je dlje časa zaposlen kot koordinator v eni od lokalnih restauracij. Po službi obleče športna oblačila ter se odpravi do bližnjega parka, kjer telovadi. Za balansiranje uporablja obroče in telovadne drogove, včasih pa se mu pridružijo tudi prijatelji. Amaterski akrobat, ki je s tovrstnimi treningi začel že pred 3 leti, ima izjemno dober občutek za ravnotežje. Svoje prste je uspel utrditi, zato lahko dela sklece tudi tako, da nog sploh ne položi na tla. To vadim že leto dni. Imam dobre osnove. Edina stvar, ki jo moram izboljšati, je moč, ki jo imam v prstih. Na ta način lahko s prsti podpiram težo celotnega telesa. Začetniki si lahko na prste ne oddanejo zaščito ali pa telovadijo na odeji. To je manj boleče. Telovadec je poudaril, da je izjemno pomembno tudi ogrevanje in razgibavanje. Največ pozornosti običajno posveti svojim zapestjem, komolcem in ramenom, saj se ne želi poškodovati. Ko je zunaj mrzlo, se ogreva tudi 20 do 30 minut na dan. Osredotočam se na gibe, ne na oblikovanje telesa. Ne prizadevamo si, da bi dosegli popoln videz bodybuilderja. Zanima nas izziv, ki ga predstavljajo zahtevni gibi. Ne telovadimo zato, da bi imeli vidne trebušne mišice. Na spletni aplikaciji TikTok, kjer pogosto objavi krajše posnetke svojih akrobacij, mu sledi že več kot 630 tisoč oseb. Ker so njegovi oboževalci pokazali veliko zanimanja za skupinsko vadbo, pa se je Kitajec lotil tudi poučevanja. Na ta način pomaga tistim, ki potrebujajo pri telovadbi nekaj dodatne spodbude in pomoči. Sledilci na družbenih omrežjih občudujejo mojo vztrajnost. Želijo se mi pridružiti. Vadili smo nekaj edinstvenih gibov ter sklece, kjer stojijo na rokah. Zastavili smo si visoke cilje, toda če vadiš v skupini, se ne vdaš. Ni važno, koliko si visok, koliko tehtaš ali koliko si star. Telovadimo na ulici, zato ne potrebujemo posebnih prostorov. Važno je le to, da si zunaj in da premikaš svoje telo. Shao Haozi je povedal, da je zaradi telovadbe postal bolj samozavesten in družaben.
Spoznal je, da se zaradi telovadbe bolje počuti, zato ljudi spodbuja naj tudi sami postanejo bolj aktivni. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Preživite čim lepši večer in ostanite v naši družbi še naprej.